če sem prav razumela, se vi ne boste vzeli niti teden dni odliha, se nam zdi, da ne potrebujete. Gledajte, najprej, če mi verjamete ali ne, ta hip ne vem, kje bom preživel nekaj dni odpusta. Gotovo se ga bom vzel, ki to sleha ni med nami. Vendar pa vem, da se na nek način izteka en pomemben mandat, za katerega nosim posebno največjo odgovornost in bi rad, da pokončam ta mandat. Končam ta mandat zavestno, da sem storil prav vse, kar je bilo v moji moči in sposobnosti, da bi služil interesom tistih, ki so mi zaupali ta mandat. In temu bom prilagodil tudi našo novost.